Jaz sem Marjan Selko, trener varne vožnje za voznike začetnike in učitelj vožnje A in B kategorije. Na Racelandu že tretje leto upravljamo tečaje varne vožnje za voznike začetnike in danes smo upravili že en takšen tečaj. Najprej smo izvedli teoretičen del. Teoretičen del je zajemal prometne probleme, kateri prihajajo do tega, da prije do prometne nesreče, reševanje iz nevarni situaciji, to pomeni zaviranje, izmikanje oviri ter zaviranje, izmikanje hkrati. Potem voznike seznanimo še z načinom zaviranja v nevarni situaciji, uporabo sklopke in zavore ter popolna ustavitev. Naprej še seznanimo z problemom hitrosti, kaj pomeni, če zaviramo oziroma upravimo zaviranje pri 30, pri 50 km, kakšna je razlika oziroma kakšna je zavorna pot. Na koncu jih seznanimo še z zanašanjem prednjega dela vozila v ovinku in zanašanjem zadnjega dela vozila v ovinku ter reševanje. Na koncu pa se slušatelji seznanijo še z novostmi oziroma z samo tehniko vozila. Praktičen del je sestavljen iz petih vaj. Prvi vaj, ki je najbolj pomembna za upravljanje in vodenje vozila ter priprava sedežnega položaja. Na to upravljamo vajo v slalomu, ki je pomembna za vodenje samega vozila. Kasneje izvedemo še zaviranje. Zaviranje začnemo pri 30 km na uro, s tem, da morajo uporabiti sklopko, zavirati do popolne ustavitve. Kasneje še zaviramo pri 50 km na uro. Po tem zaviranju upravimo še vaje izmikanja oviri, kjer uporabimo vodne curke, minimalno hitrost 40 km na uro in 50 km. Potem se vrnemo zopet na kamov krog, na kamovem krogi izvedemo reševanje na mokri površini, na gladki, zanašanje prednjega dela vozila in na koncu še na platoju upravimo vajo, kjer pride do zanašanja zadnjega dela oziroma prekrmarjenja vozila. Sam tečaj poteka pri teoretičnem delu eno šolsko uro, na to imajo 6 ur praktičnega dela in še psihosocialno delavnico, kjer vse skupaj traja še 3 šolske ure.